tiskaško naslovnico na enem izmed slovenskih tednikov. Zdaj sem to naslovnico si ogledal malce z veseljem, z zanimanjem ogledal, no? Ker na njej je resnica kar nekaj napak. Prvič naslov te ključne teme, združena desnica. Kot jaz vem, v Sloveniji desnica ni združena. In slovenski desnici je več različnih strank, ki pokrivajo različne teme, ki pa se znajo pri pomembnih področjih, tematikah pogovarjati, usklajevati in tako naprej. Se pravi, slovenska desnica je kveče razdružena, hkrati pa sposobna medsebojne komunikacije. In to je pomembno. Drugič je zanimiv podnaslov, ki je tipično kulturno-bojniški. V volilni boj se je vključila tudi cerkev. Seveda znova napaka. Cerkev je da ne nastopa na volitvah in cerkev tudi ne vodi državo. In potem je še tretja napaka. Tu sta dve osebi prikazani kot Martinarja, ljubljanski nadškof aktualni in pa nekdani predsednik. Spet velika napaka. Tukaj gor ne mogo imeti Martinarjev. Zakaj? Razlog, ker leži v edini delni resnici na tej naslovnici in to je ta okostnjak. Zdaj, da ta okostnjak ni Borut Pahor, kot nakazuje ta naslovnica. Ta okostnjak je Slovenija. Slovenija je v zadnjih letih bila oglodana do kosti. Se pravi, da tisti, ki bo na naslednjih volitvah prišel na oblast, ne bo mogel biti vrhovina. Kosti so oglodane. Tisti, ki bo naslednji bil na oblasti, bo seveda vršil popolnoma drugačno vlogo. Na te kosti bo treba spraviti nekaj mesa in potem nekaj mišic in potem pa spraviti v kondicijo. Že Slovenija pa je na mandatu ali dveh spet omakal športni, atletski, morda celo bodybuilderski